V Prekmurju, v romskem naselju Vanča vas v Tišini, živi romska družina, ki ima 5 otrok. En sin in 2 hčeri so gluhi, druga 2 sinova pa sta slišeča. Nikoli niso obiskovali šole. Sporazumevajo se v romskem jeziku in znakovnem jeziku, ki temelji bolj na mimiki. Zato, ker so brez šole, ne, in so Romi, imajo svojo posebno romsko mimiko, ne, katero ne razume nihče, ne. Telesno pa fizično so v dobri formi. So samostojni, samo je pa ne puščamo, da bi tisto razživeli ali sami po svoje nekaj delali. Ker pol niso pod nadzorom. Naša komunikacija je bolj taka težka, ne. Mi imamo svoj jezik, mi smo skupaj odraščali, pa mi se razumemo po svoje. Vsak od njih ima svojo zadolžitev. Jožef rad ustvarja z rokami. Zanimajo ga elektronika, televizija, satelit. Sestra Rosita predvsem skrbi za mamo in za gospodinska dela. Margareta, ki je najmlajša v družini, obožuje kuhanje. Brat Branko se je odločil, da bo skrbel za svoje gluhe sorodnike, ker je videl, da se sami ne znajdejo. Mi z ženo smo po 28 letih prišli domov z Avstrije, zato, ker skrbiva za njih, ne.
To skrbništvo traja osebna asistenca od zjutraj 6 pa do 10 zvečer, ta čas ne dejo spat. To so razna čiščenja, pomoč pri kuhanju, tablete. Potem pa še celo noč paziš na babyfone pa na messengere, če se kaj zgodi, če koga kaj boli, ko pridemo pa damo tablete. Oni zaposlitev nikoli niso iskali, zato ka oče je vse za njih naredil, ta čas je živel. Da, lepo. Pebe. Mursko pa... Majo karte smo njih zriktali te, ko se za stojim vozil, ne, v soboto. Da. Ja, on je, ona pa ona, on ne, ona ne. Ona pozna se, pa ona pa ne pozna veru, pa pene, pa nika ne. Ja, majo. Pej ta ošti, ja. Dosta. V Murski. Oni so med gluhimi tu v vasi. Staše dve gluhi. Oni se družijo z njimi. Več še 3 gluhi so z Murske, katere poznajo. Samo mislim, ka njihovo druženje z gluhimi je isto kot z ostalimi. Notranjost doma je potrebna obnove. Še posebej spalnice, v katerih so stene prekrite s plesnijo. Zlasti Margareta ima zaradi tega resne zdravstvene težave. Thank you.
ja, potrebuje pomoč. Zdaj to, ko smo delali kuhinjo na novo, ne, to je financiral brat, pa jaz sem delal to kuhinjo. To je na naše stroške bilo. Spalne so v katastrofalnem stanju, zastarelo se, plesen, kopalnica, tuš je, tuš kabina je počena. Smo prijavljeni bili tudi na delovno akcijo, samo pred nami so dobili prednost, ko so bolj potrebni toga. Ne vem, z njihove penzije ali tega dodatka, ko dobijo, ne, z toga ne moremo to popraviti. Zdaj, nujno bi nicali mogoče kakšen tuška je počena, cel je počene. To je nujno, kaj je. Sami obnove ne bodo zmogli, zato se obračajo na dobre ljudi. Če bi družini Cener radi pomagali pri obnovi njihovega doma, več informacij lahko dobite na spletna.tv/afna-gns.si. Če si gluhonem, ne, te že takoj malo drugače pogledajo, ne. Pol pa še zdraven si Rom, ne, pol pa te samo si tiskajo. Samo te si tiskajo. Naj naslednje besede veljajo za vse. Vsi za enega, eden za vse, ne glede na spol, barvo kože, versko pripadnost ali invalidnost.